Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Aktualno. Danes bo govora o ženskem nogometu, zato v svoji družbi pozdravljam trenerko ženskega nogometnega kluba Telemach GMT Beltinci, gospod Nušo Ladinek. Lepo pozdravljena. Lepo pozdrav. Pred 10 dnevi, če se ne motim, ste začeli s pripravami na spomladanski del sezone. Kako ste zadovoljni s pripravljenostjo igralk, so pred tem kaj individualno tudi trenirale? Ja, uradno smo začeli z pripravami 1. februarja, se pravi pred 10 dnevi. Že pred tem uradnim zborom ekipe so igralke dobile 3-tedenski program individualnega dela, ki so ga mogle oddelati. Tako da v bistvu z prejšnjim petkom smo začeli nekako z uigravanjem ekipe, pač na tistih treningih, na katerih mi uspe zbrati celotno ekipo in pa seveda še naprej pilimo to fizično pripravo, ki se mi zdi, da je tudi v ženskem nogometu vedno bolj pomembna, če hočeš biti uspešen in nekako obdržati stik z najboljšimi. Torej, če se uspe zbrati cela ekipa, omenili ste za spletno stran kluba, če se ne motim, zimske priprave zelo specifične, veliko je študentk, veliko je tistih, ki živijo, študirajo v Ljubljani. Kako jih uspete zbrati vsaj za vikend? Vam uspe? Ja, deloma. Ne vem, jaz si to razlagam, se mi zdi, da je to ena težava pomurskega športa, nasploh v teh amaterskih ekipah, ki tekmujejo v najvišjih slovenskih ligah. Se pravi, ne vem, vse razen dveh igralk, vse igralke so med tednom odsotne, ali so dijakinje gimnazije Šiška v Ljubljani in trenirajo tam, ali so študentke in so prav tako v Ljubljani. Nekaj igralk je, ki ne izhajajo iz tega okolja in nekako je težko pričakovati od njih, da bodo vsak dan se vozile v Prekmurje, tako da to nekako probamo usklajevati. Igralke, tudi študentke so aktivne v sklopu teh treningov v okviru gimnazije Šiška. Igralke, ki niso iz Prekmurja, trenirajo z fantovskimi ekipami. Tako da potem v petek, soboto, nedeljo poskusimo vse te igralke pripeljati v Prekmurje in narediti 3-4 kvalitetne treninge, kjer se dejansko poizkušamo posvečati predvsem v igravanju ekipe, kajti teh treningov je enostavno premalo in zato vedno znova poudarjam igralkam, da kar se tiče fizične priprave, je veliko na njih in veliko dela morajo dejansko opraviti individualno, da se potem, ne vem, meni kot trenerki na teh skupnih treningih ni treba posvečati toliko tem zadevam, čeprav verjetno bi se mogla tudi več kot ceno ob vikendih. Za vami je tudi prijateljska preizkušnja z avstrijskim podprvakom Landhausom. Če se ne motim, ste dobili kakšne prve odgovore? Ja, včeraj smo odigrali prvo prijateljsko tekmo. Tekma je bila zelo dobrodošla. Videla sem veliko pozitivnih stvari in pa tudi nekaj področji, na katerih je treba še delati, kar je sicer normalno. Vseeno smo v bistvu še 4 tedne do prve prvenstvene tekme in časa je še ogromno. Tako da ja, tekma je bila kvalitetna, dala je nekaj odgovorov, pripravili smo se nekaj priložnosti. Tudi nasprotnice so odigrale eno zelo dobro, agresivno tekmo, tako da tekma vsekakor prava z vidika ene priprave na prihajajočo sezono. Pred prihajajočo sezono bo prišlo v klubu do kakšnih kadrovskih sprememb, vse kaj dogaja, se je dogajalo ali ostajate v enaki zasedbi? Naša ekipa, zdaj že lahko povem, ostaja v enaki zasedbi, kar pomeni, da ni bilo ne odhodov, ne prihodov. Vrača se po poškodbi Nika Čuček, se pravi, zdaj se je priključila po enoletni rehabilitaciji, se je priključila nazaj treningom, tako da bomo njo počasi vpeljevali nazaj v ekipo. Kot vedno imamo v ekipi U17 nekaj igralk, ki starostno že ustrezajo kriteriju za tekmovanje v prvi ligi, tako da po potrebi bomo vključevali tudi njih. Nekako tu vedno poudarjam,
to vključevanje mladih igralk mora biti narejeno z občutkom in pa, ne vem, še vedno mislim, da za njih več pomeni neka minutaža v ligi kadetin in potem pač s časoma, ne vem, malo po malo se priključujejo članske ekipe, tako da ostajamo v isti zasedbi. Po eni strani dobrodošlo glede na to, da imamo težave z temi treningi, ko smo dejansko vsi skupaj, tako da v bistvu nekako na treningih skozi te priprave, ki jih imamo, bomo nadaljevali z piljenjem naše igre prepoznavne in pa popravljali tiste napake, ki so se pojavljale že tudi v prejšnjem delu sezone. Tako da je pozitivno, definitivno, da je ekipa ostala enaka, predvsem, da ni prišlo do odhodov. Jesenski del sezone bi lahko dejala skoraj da brez napak, 12 tekem, 12 zmag, pa vendar le je še kaj, kar bi želeli spremeniti, je še kakšna rezerva oziroma je kaj takega v igri, kar ste sami videli, da bi kljub popolnemu izkupičku želeli spremeniti? Ja, zdaj pri takšnem izkupičku, kot smo ga dosegli mi v prejšnjem delu sezone, je vsekakor vidnega več pozitivnega kot negativnega. Vedno znova pa poudarjam igralkam, da ne glede na nasprotnika, ne glede na kvaliteto nasprotnika, če hočeš napredovati, moraš biti enostavno na vsaki tekmi maksimalen in ohraniti ta nek maksimalno angažiran pristop do celotnih 90 minut tekme, se pravi do konca tekme, ne glede na gibanje rezultata. Odigrali smo boljše tekme, slabše tekme, se mi zdi, da še vedno imamo nekaj težav, predvsem z nekako tem psihičnim dojemanjem pomembnejših tekem. Še vedno se nam zna zgoditi, da nas malo ta nervoza ne vodi v pozitivno, ampak bolj v negativno smer, ampak počasi delamo na tem, zavedamo se, da smo še vedno mlada ekipa, dobivamo pa iz močne tekme v močno tekmo neko samozavest, samozaupanje in pa izkušnje, ki verjetno na teh derbijih štejejo zelo veliko. Ne? Derbi, eden takšnih bo že v prvem krogu, če se ne motim, proti Mariboru. Prvo srečanje ste dobili s 3-0 v gosteh, tokrat Štajerke prihaja v goste k vam. Ja, ekipa Maribora je ena ekipa, ki je v tej sezoni mogoče koga presenetila, mene osebno ni. Že nekaj let delajo kvalitetno, nekaj let so prisotni na najvišjih mestih v mlajših kategorijah in nekako jim je uspelo to sezono prenesti tudi v člansko ekipo. Imajo kvalitetno ekipo, mlado ekipo in nekako smo se z lanske sezone vsi ukvarjali. Lani smo se trije klubi borili za prvo mesto in smo se tudi v tej sezoni vsi ukvarjali večinoma eni z drugimi, se pripravljali na tekme proti Radomljam in Olimpiji, ampak se mi zdi, ko smo vsi malo pozabili na to ekipo Maribora, ki je pa sam položaj njen na lestvici pove, da je zelo napredovala in mislim, da bo v prihodnjih letih še bolj, ker imajo doma vzgojene igralke, ki z veseljem igrajo za Maribor, ki vseeno vsi vemo, kaj pomeni v moškem nogometu in to je enostavno klub z neko tradicijo, ki bo napredoval. Kar se pa tekme tiče, pa prva tekma v prvenstvu, vsi znamo, kak te prve tekme znajo biti težke v smislu tega, ker ne veš, kaj pričakovati ne od nasprotnika in mi se bomo maksimalno pripravili, mi našo formo tempiramo na to prvo kolo nadaljevanja. Je pa malo težava, ker bomo odigrali dve tekmi in po teh dveh tekmah nas čaka v prvenstvu kar enomesečni premor. Se pravi, ne vem, tu nekako kolobariti med temi premori, odsotnostmi igralk in jih pripravljati tako kondicijsko kot taktično za tekme, ki so pred nami, je včasih kar težka naloga. No? V prvenstvu 9 točk prednosti, tudi v pokalu pol finale, tam pa derbi z Olimpijo.
Ja, v pokalu, v polfinalu se znova srečamo z Olimpijo. Zdaj tako, jaz pravim, če hočeš biti pokalni prvak, je tvoja naloga zmagati vse tekme na poti do, pač do osvojitve te lovorike. Tako da sicer zaenkrat se še ne jaz, ne igralke ne obremenjujemo, zato tekmo se bomo, ko bo čas za to. Zdaj smo osredotočeni na začetek prvenstva, bomo pa vsekakor šli v Ljubljano po vstopnico v finale. Želja je verjetno dvojna krona, tudi zato, ker je letos 20. obletnica kluba. Če se ustavijo še malce pri dvojni kroni, glede na to, kakšen je položaj v prvenstvu, se lahko nadejamo, da se boste borili za Evropo. Kaj pričakujete od tega? Če gledamo malce naprej, vseeno zalogaj devetih točk je kar precejšen. Ja, jaz sicer od igralk zahtevam, da ne mislijo prehitro dva koraka naprej, ampak vsekakor se jaz ukvarjam tudi, že malo mi misli bežijo v prihodnost in če se bo vse poklopilo, če bomo ohranili to prvo mesto, se bomo nekako udeležili teh kvalifikacij za Ligo prvakinj in vsekakor ne bomo šli samo nastopati. No. Dejansko si bomo zastavili cilj uvrstitev v Ligo prvakinj. Cilj ni nedosegljiv, enkrat je našemu klubu, naši članski ekipi to že uspelo. Marsika je odvisno od žreba, mogoče z malo sreče. Je cilj čisto realen in dosegljiv. Tako kot smo omenila, letos je na vrsti 20. obletnica kluba. Če se ne motim, ste sami trenutno oseba, ki ima najdaljši staž v klubu. Kaj pripravlja klub ob tej priložnosti? Vsekakor nekaj pripravlja. Jaz sicer ne vem točno. Mislim, vem, da je v pripravi neka proslava, ampak zdaj v več podrobnostih bi težko govorila, ker vseeno so to drugi ljudje v klubu, ki se s tem ukvarjajo, bomo pa vsekakor teh 20 let proslavili, kot se spodobi. Vseeno je to za en ženski nogometni klub ena lepa številka in treba je javnosti nekako izpostaviti tudi tisti javnosti, ki ne spremlja ženskega nogometa, da je ženski nogometni klub Pomurje eden od klubov, ki je oral ledino v slovenskem prostoru in ki je vzgojil že nemajhno število reprezentantk, tako da si vsekakor zaslužimo eno posebno mesto in pa ne vem, neko priznanje javnosti za to, kar smo dosegli do zdaj. Priznanje, no, mnogo teh, torej priznanj, sedaj ob začetku leta, ko se podeljujejo nagrade za športnike in športnice leta za minulo sezono, so prejele tudi vaše igralke. Verjetno je ena zelo dobra promocija za klub. Ja, kar nekaj igralk je dobilo priznanja, občinska priznanja na področju športa. V prvi vrsti priznanje za njih. Priznanje za nagrada za vsa odrekanja, za ves trud, ki ga vložijo in priznanje za ekipo, ki brez katere se vsi se verjetno tudi igralke vse zavedajo, da tudi same ne bi bile na tem nivoju, kot so. In pa priznanje za klub, da klub dela dobro, da je neka ta strategija, ki smo si jo zastavili, se pravi delo z mladimi, vključevanje perspektivnih mladih igralk v pogon že pred člansko ekipo, ena prava pot, ki vodi v lepo prihodnost kluba. Morda za konec vprašanje o reprezentančnem nogometu, tudi sami ste pomočnica. Kako dober je ženski, slovenski ženski nogomet v primerjavi recimo z Evropo? Zdaj, ne vem, če bi izpostavila U19 reprezentanca, se bo aprila tega leta na dodatnih kvalifikacijah, se pravi na tem elite roundu, borila za vstopnico za evropsko prvenstvo. Ta generacija U19 je ena ekipa, ki velja za do zdaj v zgodovini ženskega nogometa v Sloveniji najboljšo generacijo, najbolj perspektivno generacijo.
To je generacija, ki je recimo premagala Anglijo, premagala Švedsko, vse to so neke vele sile, ne samo evropskega, ampak tudi svetovnega nogometa. In dejansko imajo priložnost uvrstiti se na prvenstvo, so ena ekipa, ki je konkurenčna in pa predvsem so ekipa, ki napreduje iz sezone v sezono, tudi članska reprezentanca, kjer sem zdaj prisotna tudi jaz kot pomočnica selektorja, napreduje iz leta v leto, ne samo zdaj, tudi v preteklosti. Se pravi, vsako leto se zadeve izboljšujejo, se dvigujejo na višji nivo. Je pa še vedno naš reprezentančni nogomet odraz tega, kakšna je liga, se pravi, definitivno nismo v vrhu, bi verjetno bilo potrebno tudi na klubski ravni urediti in izboljšati nekaj stvari, predvsem tu govorim o mogoče finančnih vložkih, da bi lahko konkurirali najmočnejšim ligam in tudi na reprezentančnem nivoju je tako. Se pravi, države, zveze, ki vlagajo največ, načeloma tudi žanjejo največ uspehov, se je pa težko meriti z, ne vem, z reprezentancami, kot so Francija, Anglija, se pa dano, so dokazi, dokazi rezultatov reprezentanc, da se da igrati tudi z temi ekipami in jaz upam, da bo šlo vedno na boljše. No. Klubi smo tisti, ki še vedno proizvajamo te igralke in dokler bomo v klubih nekako težili k temu, da izboljšujemo nivo, tudi nivo kvalitete dela z mladimi igralkami, količine dela, bo vsekakor ženski nogomet napredoval. Zdaj pa za preskok stopničko višje bi pa bilo dejansko treba veliko, veliko več finančnega vložka, tako v klubih kot tudi na nacionalnem nivoju. Nuša Ladinek, hvala za vsa ta pojasnila in srečno v nadaljevanju prvenstva. Najlepša hvala. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vam pa najlepša hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.